Tovarišice in tovariši, spoštovane članice, člani Zveze borcev, praporščaki, spoštovani veterani vojne za Slovenijo, spoštovane gosti in gosti, spoštovane vaščanke in vaščani te pogumne in uporne vasice. Lep pozdrav tudi iz državnega zbora, pa lep pozdrav tudi od gospoda Boruta Sajevica, ki ga danes, čeprav vem, da je vedno bil tukaj, danes žal ne more biti tukaj, pa me je v petek cel dan klical, da vas moram prav posebej pozdraviti. Tako da lep pozdrav tudi od gospoda Sajevica. Danes smo se tukaj zbrali na slovesnosti, da obudimo spomin na požig vasi 7. oktobra 1944, ampak ne samo na to, da obudimo spomin tudi na dogajanje tukaj med drugo svetovno vojno. Vemo, da se je druga svetovna vojna pri nas začela 6. aprila 1941, ko so te kraje okupirali Nemci. In kot je bilo danes že rečeno, Nemci k sem takrat niso prišli z dobrimi nameni. Prišli so, da bi bili tukaj popolni gospodarji in da Slovence uničijo kot narod. Zato so se Slovenci temu uprli. Tukaj pod Kriško goro se je že 26. julija 1941 zbrala tržiška četa, ki se je nato združila v Storžiški bataljon, ki je imel takrat 4. in 5. avgusta imel namen napasti begunsko kaznilnico, kjer so zbirali ljudi, ki so jih nameravali izseliti. To je bil prvi namen partizanskega upora tukaj, da preprečijo izseljevanje Gorencev. Vemo, da je bil Storžiški bataljon napaden, pod Storžičem premagan, ampak boj se je nadaljeval, kajti Cankarjev bataljon, ki bi takrat z Storžiškim bataljonom moral skupaj napasti begunsko kaznilnico, je potem jeseni 1941 in po zimi sprožil Gorensko vstajo, ki je imela svoj center v Poljanski dolini. Takrat so se ljudje množično uprli Nemcem in ta vstaja se je končala za znamenito tridnevno Dražgoško bitko, v kateri Nemci niso mogli premagati partizanov, pa so se zato prav tako znesli nad vasjo in domačini. Ampak ne glede na to, da na vse trpljenje in na vse žrtve boj se je nadaljeval, ker drugače takrat pač ni šlo. Leta 1942 so poleg bataljonov začeli nastajati tudi prvi partizanski odredi. Nastale so tudi prve partizanske brigade in leta 1943 in 1944 se je ta boj samo še širil, samo še nadaljeval. Partizanska vojska je iz uporniške vojske rasla v pravo redno vojsko z divizijami in z korpusi. In partizanska vojska je skupaj z enotami Jugoslovanske armade Slovenijo leta 1945 tudi sama osvobodila tudi Primorsko, tudi Koroško. Vse to je potekalo v okviru Osvobodilne fronte slovenskega naroda. Ta je bila ustanovljena takoj po okupaciji 26. aprila 1941 in se je, to moramo povedati, od vsega začetka imenovala Osvobodilna fronta. Osvobodilna fronta je imela množično podporo pri ljudeh, zato so se njeni odbori širili po celotnem slovenskem ozemlju. Že leta 1942 je imela več kot 200 odborov in leta 1943 je, ker se je Osvobodilna fronta v teh najtežjih časih za Slovence borila ne samo za svobodo, borila se je tudi za slovensko državo, ki jo do takrat še nismo imeli. Zato je Slovenska osvobodilna fronta že med vojno postavljala temelje nove države
od 1. do 3. oktobra 1943 v Kočevju je sklicala zbor od poslancev slovenskega naroda, ki je postal temelj slovenske skupščine in kasnejšega parlamenta. Februarja 1944 je bil v Črnomlju ustanovljen tudi Slovenski narodoosvobodilni svet, ki je predstavljal predhodnico slovenske vlade, in vse te napori za osvoboditev in ustanovitev slovenske države so bili končani 5. maja 1945 v Ajdovščini z ustanovitvijo slovenske vlade in Republike Slovenije. Tako da Slovenci smo končali drugo svetovno vojno zmagovito po zaslugi osvobodilne fronte in partizanov. Tako da resnica o drugi svetovni vojni, temeljna resnica, je samo ena. Samo partizani so bili mednarodno priznana zavezniška vojska koalicije Združenih narodov in samo osvobodilna fronta je postavila temelje slovenske države, ki je nastala leta 45 in se je na to leta 91 tudi osvobodila. In skratka, tudi po domače, samo partizani in nihče drug so se med drugo svetovno vojno borili proti okupatorju. Vemo, da danes nekateri to zanikajo, da hočejo to spreobrniti, da zgodovino potvarjajo. Zato se doskrat poslužujejo tako imenovane sprave, ampak ta sprava, katere se poslužujejo danes, je v svojih temeljih zgrešena, ker hoče izenačiti obe strani med drugo svetovno vojno. Ampak kot rečeno, ena stran se je borila na strani zavezništva Združenih narodov, vsi ostali, ki so se borili proti partizanom med drugo svetovno vojno, danes omenjeni domobranci, so bili del nacističnih in fašističnih sil osi. Konkretno za Gorenjsko, to morate oprostiti zgodovinarjem, da želimo biti natančni, na Gorenjskem so se domobranci imenovali Gorenjska samozaščita. To ni bilo slovensko domobranstvo, ko na Dolenjskem in Notranjskem, ampak Gorenjska samozaščita, in kar je najbolj grozno, te gorenjski domobranci so bili pod neposrednim poveljstvom Gestapa. Gestapo pa je bil, tako kot organizacija SS, Gestapo je bil pa še posebej na nirenberških procesih razglašen za zločinsko organizacijo. Tako da, kot rečeno, taka sprava, ki želi enačiti obe strani, je zgrešena. Lahko, mora in se bo zgodila pa taka sprava, ki bo pomirila ljudi med sabo, ampak to se lahko zgodi samo na temelju resnice, ne pa laži. Rečeno je bilo nekoč, da smo živi in dolžni spoštovanje mrtvim pa resnico, ampak mislim, da ni to tako, da smo resnico in spoštovanje dolžni tako živim kot mrtvim, in tudi medsebojno sodelovanje, medsebojna dogovarjanje, tudi pomiritev se lahko zgodi samo na podlagi resnice. Ampak ker vemo, da nekateri nočejo resnice priznati, tudi če jim jo večkrat povemo, je v državnem zboru v pripravi tudi zakon proti poveličevanju nacizma, fašizma in domač in okupatorskega sodelovanja z okupatorjem. Tako da, na kratko, da zaključimo, ker smo danes že omenili Kajuhovo leto, stoletnico njegovega rojstva, in kot je bilo tudi že omenjeno, med drugo svetovno vojno ni bil pomemben samo upor, pomembna je bila tudi kultura, kot je bilo napisano tudi v zavezniških poročilih iz Slovenije med drugo svetovno vojno, da so Slovenci res enkraten primer, ker so se okupatorju uprli s puško in knjigo. In jaz pa danes ne bi omenjal Kajuha, danes smo ga že omenjali, ampak bi
povedal misel Srečka Kosovela, tudi revolucionarnega pesnika, ki je umrl že pred drugo svetovno vojno, ampak moramo se spomniti, tudi partizani so eno brigado poimenovali po njemu, ker mislim, da ta njegova misel najbolj opiše bistvo partizanskega duha, partizanskega žrtvovanja in vrednot, za katere so se borili partizani. Srečko Kosovel je dejal, silni so tisti, ki ne poznajo lastne koristi in katerih srca so odprta kot smehljajoči se travniki. Silni so tisti, ki se ne uklonijo, ki se ne zlomijo in taki premagajo svet in ne umrejo. Zato naše partizanke in naši partizani niso in nikoli ne bodo umrli. Hvala. Hvala lepa.